Nahajamo se v Zagrebu. Mesto, ki se nam vsem zdi zelo blizu in da ga res poznamo. Ampak ga res? Tja smo poslali Anino, Amadeja in Blaža, ekipo Blessed Never Stressed, ki nam bojo pomagali spoznati Zagreb v tem čudovitem adventnem času. Mi smo ekipa Blessed Never Stressed, prihajamo iz Brežic in Tuje in tukaj smo zato, da vam skozi zimske challenge predstavimo Zagreb v najlepši luči. Zagreb se vsako leto znajde na lestvici najlepših mest v adventnem času v Evropi. Lučke, futer, kuhančki, muska, skoraj tak dober kolobladi deb. No pa poglejmo, kako se bo zadnja ekipa odrezala na naših challengih. Smo na trgu Bana Jelačiča in mislim, da je čas za... Prvi challenge! Prvi challenge. Ban Jelačič challenge. S članom ekipe poustvari ekip na trgu Bana Jelačiča in naredi fotografijo. Objavijo na osebnem Instagram profilu in v opis napiši: gremo v napad, tega je neki profil. Bom jaz kip. A ti si pa kon? Lahko ti na mene, lahko si ti Ban Jelačič. Odločili smo se, da bo Blaž fotograf, mi dva bomo pa na sliki. Zahvala seveda fotografu, ne? Pač to pa modelom, alej, the best. Zdaj pa objav, pa napiši spodaj, da gremo v napad. Fuzbal. Kupite nogometno žogo in izzovi vsaj 3 mimoidoče na tekmo odbijanja žoge s kolenom. Žogo imam, zdaj pa najdem samo še Luko Modriča. Evo, jaz mislim, da nam morajo ratati vsaj 3 podaje. Jaz misliš, da možemo napraviti 3 podaje s kolenom? Ja, ne mogu. Ja imam challenge da tebi kaže, nemaš ti pojma. Ja imam challenge da napravim 3 podaje. Sve ovako? Ovako, da. A ja nemam pojma, znaš ti? Možda. Nije pala, mi smo. A ja? Ajde. Baše. Sad trebamo ići dalje. Vrhunsko. Mislim, da je eno teh malih naslednji Luka Modrič, fiks. Blessed Never Stressed. Naslednji challenge pa je najbolj kar neki challenge. Presenetite Majo in Laurota s kar neki darilom stojnic, ki bo stal vsaj 20 evrov oziroma 140 kun. Kaj bomo pa kupili? Jaz bi najraje videla, da mi vzamejo neko hrano, pa en čajček, da me malo pogreje. Sam to moram prenesti tudi domov, tako da mogoče kako krasek za nas smreko. Ali pa punco, jaz punco rabim. Kaj pa, če bi kak ta? Ne, jaz bi dal ena bolj fancy. Za napisto, direkt. Jaz mislim, da smo se mi malo zgubili. Ja, po moje nama iščejo kraske. Kaj pa bolj poceni kapce? Kaj pa bi si s tem lahko Lauro, Maja. Glejte, kaj imamo v Savaju. Dobila sva te čist hude božične okraske in vrečke in vse to bova podelila nekomu izmed vas. Naslednji teden v najnem božičnem giveaway videu. Mi dva imamo tudi nekaj za vas. A res? Ja? No challenge. The best. Na javnem drsališču navduši z elegantno neki koreografijo, ki naj vključuje vsaj en poskok in eno lastovko. Poslušati muziko, narediti najboljše gibe, narediti lastovko, skočiti, pa razturati cel Zagreb z mojim glasom. Zvončiči challenge. Okrasi se kot novoletna jelka in s petjem hrvaške verzije Jingle Bells zasluži 5 kun, ki jih potem podariš. Kje moram stati? Kako bomo pa to zdaj? Ja, da je tako. Občutki so zelo super. Ja, rabim nekaj, da lahko dam denar noter. Daj mi to. Zvončiči, zvončiči, tebe zelo noč. V sečanju, teče proč. Ne cvjetaj nas je. Super ste, hvala, evo, hvala. 6 kun imam. Hvala neki za tole.
Zdaj grem podariti teh 6 kun eni gospe, ki je tam in ji polepša december. Ja, sreten božič. 5 hrvaških specialitet. Z zavezanimi očmi prepoznaj in pravilno imenuj 5 tipičnih hrvaških jedi. Tole bom kar jaz naredila, ker mislim, da mi bo šlo najboljše. Naša ekipa bo zdaj probala 5 hrvaških specialitet, ki jih v bistvu vsi vsak dan jemo, pa je lepo, da izpostavimo, da so iz tukaj. To so kiki bomboni, zdenka sir, domačica, cedevita in vegeta. Evo, prva jed. Pa moram celo ime povedati, ali? Ja. No, kaj se živim? Ko imaš take gor klovne. Kiki? Ja, kiki bomboni, to. Druga specialiteta. Zdenka sir. Bravo. Tretja stvar. Cedevita. Ja, kjer okus? Pomaranča. Četrta stvar. A tole pa že vem pol tip domačica. Ja, najbolj smo ti za konc prešparali, ne? Najlepša hvala. Kaj šele pride zdaj? Pa še zadnja stvar, da vidimo, če bo to ugotovila. Oši. Kaj je to vegeta? Ja, to ja. Volka, kepca. Prepričaj neznanca, da subscribe na neki kanal. Bom jaz. Boš ti? Okay. Kaj vi vidite, je ulica polna ljudi. Kaj jaz vidim, je ulica polna bodočih neki subscriberjev. Let's do this. Izvinite, mogu vas nešto Puno nas ostre. Okej. Kaj je problem? Viel Spaß noch. Mogu vas nešto pitati, imate 10 sekundi. Ki imate YouTube, mogli bi samo subscribati da napravimo challenge. Kakav challenge? Challenge je da nekog stranca pripremim do toga da subscribe na naš YouTube channel. Dobro. Kako se zoveš? Neki. Neki. Čujte nas. Upravljeno in to hitrejš, ko sem mislil. Pa gremo še kakega za foru, ne? Mi smo ovdje s jednim YouTube kanalom. Dobro. V Zagrebu imamo challenge da pripremimo strance, potpune strance da nas subscribe-aju. Bi mogli to napraviti. Onda hvala sve. Više sreće, ajde. Hvala, prijetno. Super, sploh se nam zdi top, zato ker znajo na lep način pristopiti do ljudi, so ful prijazni. Sam imamo pa tudi en mal manj prijazen challenge. Odstrani se challenge. Namerno se zaleti v 5 zasanjenih ljudi, ki tavajo po stojnicah. Na to se jim iskreno opraviči. Ok, to je meni top izziv. To si prav ti. To bom jaz lahko zaigral. Pa izvini, ljuba, vidi, teta, če dve presenetim, je to 2. Opala, se opravičujem. Lepe ste. Izvini, ljuba. Opa. Se zgodi. Petkice, bam. Upam, da nisem koga preveč poškodoval. Dragi Božiček, preobleči se v Božička, kapa in brada in prepričaj 3 ljudi, da ti povedo svoje želje. Živijo, jaz sem Amadej in to je challenge Dragi Božiček. Gremo! Hi, can I ask you something? Okay. Šta si želiš za Božič? Laptop. Šta? Laptop. Laptop, super. Zdravo, mogu vas nešto pitati? Pitajte. Šta si želite za Božič? Zdravlje. Zdravlje, sretno. Hvala. Sretno Novu godinu. Šta si želite za Božič? Samo zdravlje. Samo zdravlje, sretno. I sretna Nova godina. Također vama. Pri moji predbožičnoj raziskavi sem ugotovil, da si 2 od 3 želita zdravje, kar je tudi realno najpomembnejše. En si pa želi laptop.
Naša ekipa Bless Never Stress je na odlični poti. Ampak predvsem nas zanimajo pa zdaj zagrebške lučke. Final showdown. Ta je za vse tri. Vsak naj prepriča enega domačina, da v kamero reče: lučke v Ljubljani so lepše kot v Zagrebu. In ga pri tem s telefonom posname. Imamo to. Najbožiček Tri kepce. Bože, Ejo. let's do this. Tako čisto realno mislim, da mi bo šlo super, ne? Tako vsi ostali challenge. Can you do me a favor? I have one question. Ako bi mogli reči, da ima Ljubljana lepši advent nego Zagreb. Da ima Ljubljana lepši advent nego Zagreb. Ljubljana have better Christmas lights than Zagreb. But no, I know. Ne bi mogli stvarno. Treba mi netko, da mi kaže, da ima Ljubljana bolji advent nego Zagreb. Pravijo, da Ljubljana nima boljšega adventa kot Zagreb in da bo že 4. leto zapored Zagreb zmagal, tako da. Da ima Ljubljana lepši advent nego Zagreb. To ti ne bo niko rekel. Bi mogla molim, baš mi treba. Molim, mogu. Ljubljana ima lepše lučke nek Zagreb. Evo, hvala, super. Evo, lakšal si mi život. Ljubljana ima lepši advent nego Zagreb. Ljubljana ima lepši advent nego Zagreb. To, care. Ajde, prijetno, sretna nova. Vidimo se. Ugotovili smo, da ima celo folk v Zagrebu, ko je kao najlepše adventno mesto v Evropi, rajš lučke v Ljubljani kot v Zagrebu. Tako da Ljubljana the best. Najjače. Ampak Mi se ne bomo pritoževali, kar vidite, se imamo tukaj najjače. Tako da hvala neki kanal, naredili ste nam nepozaben vikend, tako da... Ja, uživajte. Mi smo ekipa Bless Never Stress. in ne pozabite 23. decembra glasovati na Instagramu za nas, pa subscribite na neki kanal.